A veste, kako mu je ime? No, moja hčerka ga je klicala kar Kamonc. Dobila ga je pred 18 leti, prinesel sem ga iz Drezna, dobil sem ga na predstavitvi tedanje Oplove Corse, se pravi, šlo je za Corso D. In ti Kamonci so bili takrat del Oplove marketinške televizijske kampanje, s katero so želeli to Oplovo Corso približati tudi mlajšim voznikom oziroma mlajšim po duši. Seveda, te Kamonci, moja hčerka se prav veliko s tem ni igrala, zato ker se je zdel mogoče malce preveč strašljiv, ampak ti Kamonci so bili rock skupina in tudi v reklamnih kampanjah so te Kamonci večinoma igrali skladbe, v katerih so seveda peli Come on, come on. Zgodba teh Oplovih Kamoncev je zelo, zelo podobna zgodbi, ki jo je pisalo singapursko podjetje z enakim imenom Come on. In Come on po azijsko pravzaprav pomeni kar cool, mini or not. Se pravi, šlo je za neko računalniško podjetje, ki je že leta 2001 pripravilo spletno platformo, na katero so recimo mladi domači, tudi najstniški umetniki odlagali svoje umetnine, zato da je potem ta umetniška srenja, ta skupnost, spletna skupnost, te njihove domače izdelke pokomentirala, seveda všečkala, dala kakšen nasvet in tako naprej. In zdaj, na nek način lahko rečemo, da je vse to bilo daleč pred časom. Danes seveda tudi mladina zelo, zelo rada riše in pa predvsem ustvarja, kreira svoje lastne karaktere, s katerimi seveda potem nastopajo v nekem takšnem virtualnem svetu, recimo tudi računalniških igric. Tudi za Opel lahko na nek način rečemo, da je bil takrat bistveno pred časom. Recimo, tista Opel Corsa D je imela tukaj zadaj v tem zadnjem odbijaču lahko skrit kar kolesarski prtljažnik. In seveda zelo škoda je, da je Opel takrat zaključil s tisto idejo, ker danes, ko tako zelo veliko govorimo o multimodalnosti, bi recimo taka Corsa s kolesarskim prtljažnikom zares funkcionirala. Torej, res je škoda, da Opel danes ne ponuja tistega kolesarskega prtljažnika, ampak je pa zelo, zelo očitno, da je Opel vedno nekako imel čut za takšne novotarije, za dobre tehnične rešitve, ki svojo inovativnost pokažejo šele čez čas. Namreč, danes v mnogih avtomobilih vidimo tisto značko, ki označuje, da je sedež narejen po ergonomskih merilih. No, Opel je takšne sedeže ponujal že davno. Še eno inovativno plat pa je Opel pokazal s svojimi žarometi. No, danes so matrični žarometi pravzaprav standard, ampak Opel je inovativne, pametne žaromete, ki so osvetlili za ovinek, ki niso zaslepili, ponujal že davno. Danes govorimo o Corsi F, o prenovljeni Corsi F, in vizualno je ta prenova prinesla predvsem to novo masko. In pri Oplu tej maski pravijo Opel Vizor. Govorimo o oblikovalskem elementu, ki izhaja iz leta 1970. Takšno masko je imela namreč takrat tudi slovita, legendarna Oplova Manta. Zdaj, kaj je posebnost tegale vizorja? Je seveda to, da je maska na zgornjem delu povsem ravna, pa tudi, da je črna. Električni modeli, tudi stara Manta, ki so jo pred letom dni elektrificirali, je imela to črnino popolnoma zaprto. Tukaj pa seveda jasno še govorimo o bencinski Corsi. In to, da je ta Corsa bencinska, lahko zdaj povemo, da zelo, zelo godi. Danes sem namreč zelo, zelo dobre volje, kajti sem na mesto snemanja sem se pripeljal po lokalnih cestah, po ovinkih, in v tem pogledu je ta Corsa pokazala, da je tako zelo lahkotna in uživaška. To, da je avtomobil lahek, seveda pomeni, da tudi ta mali bencinski trivaljnik na ta pravi cesti vendarle da kar nekaj od sebe, kar nekaj užitka.
Ta naša konkretna Corsa ima tudi novo prestavno ročico samodejnega menjalnika. Prej smo imeli takšno, ki smo jo potiskali naprej in nazaj, zdaj pa je takšna, kot jo najdemo v vseh modernih Stellantisovih avtomobilih. Ampak seveda, bistvo pa je, da imamo zdaj tudi obvolanske ročice za sekvenčno prestavljanje. Se pravi, tako kot recimo v rally avtomobilih. In naj na tem mestu spomnim, da imamo za vas zgodbo o dirkalni Corsi. Ampak roko na srce pa bi v tej serijski Corsi na takšni ovinkasti cesti pa vendarle skoraj raje imeli kar ročni menjalnik. Namreč med dinamično vožnjo je ta Corsa kar malce včasih zamujala. Pa tudi, ko smo se s to Corso vozili po mestu, pri nizkih hitrostih, pri manevriranju, pri parkiranju, pri vožnji v zastojih, je ta avtomobil vendarle nekoliko grob. In vam povem zakaj. Zato, ker bi radi pri Oplu spromovirali Corso s blagohibridno tehnologijo. Namreč pri blagohibridnih motorjih imamo poleg bencinskega motorja tudi en zelo majhen elektromotorček, ki potem prevzame prav te najpočasnejše kratke vožnje. Predlagam, da se zdaj spet vrnemo v preteklost in vam pokažemo pa en element, ki ga pa je Opel zelo dobro unovčil in ga še danes vleče od leta 2004 naprej. Namreč tistega leta je oblikovalec Dietmar Finger doma oblikoval en element, detajl v predalu pred sovoznikom, in ko je doma te svoje ideje zlival na papir, je mimo prišel njegov sin in je pogledal tisto skico in je rekel: oče, zakaj kar ne narišeš morskega psa? Od takrat naprej v vseh Oplovih modelih nekje na enem mestu najdete morskega psa. Kar tako, za zabavo. A vam povem, kje je v tej prenovljeni Corsi? No, tukaj na dobesedno zelo vidnem mestu. Pa pojdimo zdaj še bolj v preteklost, namreč 42 let v preteklost. Opravka imamo namreč z lahkotnim, malim avtomobilom, ampak to lahkotnost so nam pri Oplu dali že pred 42 leti s prvo Corso. Vozili smo jo po jadranski magistrali in predlagam, da se gremo zdaj malce voziti. S vašim naslednjim klikom.